pripravljeni. Pa smo pri razstrupitvi duha. Vse skozi poudarjamo v tej knjigi in v teh kratkih nagovorih z vabilom, da je vendarle vzamete roke, preberete in najdete svojo pot razstrupljanja telesa in duha. Da brez tega, da poleg razstrupljanja črevesja poskrbimo za razstrupitev naše glave, predvsem misli, s katerimi nas obremenjuje um, uspeha ni. In v tem četrtem poglavju poudarjam, kako pomembno je, da si zastavimo meje, naše notranje meje in jih znamo premikati in z različnimi tehnikami poskrbimo za to, da kreiramo v življenju, ne sprejemamo vloge žrtve, naprimer med epidemijo bomo pač pojedli karkoli nam pride pod roke, veseli, da pač karkoli imamo, da damo na krožnik in bomo svoje telo in posledično dušo še bolj zapacali. Ne, ne sprejemamo vlogo žrtev. In drugi poudarek je, kako pomembno je med postom in nasploh v življenju, da se ukvarjamo s seboj, da meditiramo ali najdemo kakšno drugo tehniko čiščenja našega uma, ker to je edina pot, ki nam dopušča, da notranje meje premikamo in delo na sebi v smislu čiščenja naših misli, ob zavedanju misel, beseda, dejanje, je prvi pogoj za to, da nam post uspe in da lahko spremenimo način prehranjevanja in življenja na dolgi rok, ne da ob koncu rečemo, da smo se lotili stradanja ali pa samo še ena od neuspelih diet. Srečno!